stvari se dogaja zelo hitro in ta tekma pred nami je v času, ko zahteva res veliko energije, predvsem mentalne, vendar smo do zdaj že velikokrat pokazali, da smo sposobni se odlično pripraviti na prvenstveno tekmo. Od torka do sobote je en dan več počitka kot ponavadi oziroma en dan več časa za pripraviti tekmo. Nasprotnik s svojimi težavami, mi pa z popolnoma jasnim ciljem v tej tekmi. Želimo igrati dober nogomet in vse bomo naredili, da tekmo zmagamo. Igravci so razen kaznovanega Argusa in pa poškodovanega Villerja vsi na razpolago, tako da res bomo skušali to zadnjo tekmo pred reprezentančnim premorom izkoristiti za to, da res dobro igramo in da zmagamo. Ni potrebe, da bi bistveno spreminjal, ker ti fanti, to sem že večkrat rekel, so sposobni odigrati nekaj tekem v nizu, ne pa jasno vsako, čisto vsako, tako da prav za začetno enajsterico in pa jasno za kader 18 se še nisem odločil, vendar bistvenih sprememb ne bo.